magister, če začneva kar midva. Kakšen pomen ima živilsko predelovalna industrija za slovensko gospodarstvo in kakšen je njen potencial tudi v izvozu? Kaj so tiste najbolj propulzivne, obetavne panoge? Predvsem na začetku, spoštovanje, spoštovanje, lep pozdrav. Mogoče, ker danes dva dni je že uradno, imamo končne podatke za leto 2014, tako da jih lahko tukaj povem. Končne podatke kažejo, da dejansko smo imeli v leto 2014 najvišjo rast kmetijske proizvodnje Evropske unije, količinsko 13%, vrednostno 8%. In tudi faktorski dohodek na pomerilo uspešnosti se je pomembno povečal. Kar se pa živilske industrije tiče, pa po teh podatkih je v tej industriji zaposlenih približno 12.500 ljudi, plus 3.500 približno v obrtništvu. Lani so prišli za letno realizacijo preko 2 milijardi evrov in kar je pomembno, lansko leto je ta industrija zrasla in je ponovno povečala izvozno usmerjenost, kar se pogosto očita naši industriji, vendar naša industrija v tem trenutku izvaža že 23% tega, kar proizvede v Sloveniji, kar je skoraj enkrat več kot je povprečje evropskih držav. Seveda pa ta industrija je različna, v tem trenutku ima tudi različne izzive. En od teh izzivov je iskanje novih trgov, tukaj pomagamo koliko lahko, tudi koliko industrija želi. Drugi velik izziv je sodelovanje v celotni prehranski veriga, tako kar se tiče dobaviteljev, na drugi strani kar se tiče prodajalcev, torej trgovinskih sistemov. In tretji izziv je vedno bolj lokalna usmerjenost. Marsikateri del industrije namreč vidi, da je poslovna priložnost v tem, če nagovarja lokalnega kupca za tem, da išče lokalno proizvodnjo in da ima lokalno, torej slovensko proizvodnjo. Tako da leto 2014 je bilo generalno gledano uspešno, podatkov za leto 2015 seveda še nimamo, izzivo je pa tudi je osnova. Kaj pa so, kateri trgi so glavni izvozni v tem trenutku za slovenske živilce? Vedno bolj se usmerja tudi na nove trge, to so trgi, ki so bolj likvidni, to je trgi srednje Evrope. Industrija je generalno prisotna na trgih bivše vzhodne države, to je Jugoslavije. Nekateri novi trgi pa so do zanimivi, recimo zanimivi trg rast vinarskega izvoza, recimo v Nizozemsko. Največjo rast ima vinarski izvoz vina v tem trenutku na Kitajsko. Tudi mogoče kot zanimivost, od 3. do 8. novembra gremo za gospodarsko delegacijo na Kitajsko. Zraven gre 25 slovenskih prehranskih podjetij. Sam ministrstvo tudi financira sejemski prostor, pa dogajanje na pomembnem prehranskem sejmu. Tam v tem trenutku ne samo, da raste, zelo raste prodaja slovenskega vina, odpirajo vse možnosti za prodajo mlečnih izdelkov z dodano vrednostjo, odpirajo se možnosti za prodajo testenin. Tukaj imate vsaj dve velike slovenske firme, velike ambicije in prosijo nas, da pomagamo čim prej odpraviti administrativne ovire na področju izvoza rib oziroma ribjih proizvodov in mesnih proizvodov. To je recimo zanimiv trg zato, ker je to zelo velik, 1.350 milijarde in če zreže en del, en segment tega trga osvojimo, se tam nekaj zanimivega dogaja in to je, da je poprečna izvozna cena tam v tem trenutku, recimo če gledamo recimo vinarje, izjemno visoka. Gospod Rjavec, kako predelovanje industrije in gospod ministr je že omenil v zadnjem času, se pri tej krpijo kakšen uspeh teh prizadevanj? Oziroma, verjetno se je to treba usmeriti v dotično proizvodnjo. Kaj bi tega povedal? Najprej treba povedati, da je panoga v rahli stagnaciji. Vsi podatki tako kažejo, čeprav so nekoliko, mislim, da je najhujše mimo, ne? In da imamo neko ponovno obujenje. Če govorimo o živilski industriji, dejstvo je, da ko skopamo na te tuje trge, smo ne najbolje organizirani. Mi nimamo promocijskih podjetij, kot jih imajo druge razvite države, ki pripeljejo, pripravijo. Imamo tudi problem, da recimo, kar se vina tiče, da je naša lokacija, torej vinska destinacija, ne dovolj prepoznavna. Torej, premalo delamo na promociji, na marketingu, ampak te premiki, ki se dogajajo, so nek dober signal in jaz upam, da bodo v naslednji fazi potem pomagali tudi institucionalno izgraditi.
Zdaj, koliko se da z nekimi butičnimi, jaz mislim, da proizvodi prideti, jaz mislim, da bi na velike trge, da je to iluzija, ali pa deloma se da možno, ne? Ampak te proizvodi, po mojem, imajo več možnosti v, tukaj, v, naši regiji, doma in mogoče še nekoliko okoli. Če hočemo prodati na tuje trge, moramo imeti količino, kakovost in ceno. Tudi proizvodi, ki so bili omenjeni, kot so testenine, kot je vino, kot je kot so ribe, mislim, da se gre verjetno za konzerve, da tukaj seveda se da nekaj narediti, pa potem je potrebno zelo močno okrepiti živilsko industrijo v koncentraciji, v smislu povezovanja in tudi večje tržne prodornosti. Mi imamo razdrobljeno, mi nismo uspeli v teh 20 letih živilsko industrijo povezati, konkurenca med njimi je premočna, odzunaj si pa samo eden. Sam pele stvari. Tukaj cela agroživilska veriga je izgubila tisti potencial, ki ga je imela recimo še v bivši Jugoslaviji, ko smo imeli velike sozde, seveda v drugem političnem sistemu, seveda po drugačnimi finančnimi okviri, ampak žal tukaj nam tega ni uspelo. Zakaj ne? Različni vzroki, jamrat se ne splača. Dejstvo je, da če ne bomo agroživilskih verig postavili, okrepili te, ki so, se nekaj že imamo, še povezali, zelo malo te izvozne zgodbe. Torej, živilstvo je industrijska, gospodarska panoga z potencialom v tej državi, zaradi razvoja, zaradi tradicije, ampak potrebno bo bistveno več vlaga, tako zasebnega kapitala, kot seveda tudi javnih sredstev. Te premiki v zadnjih dveh letih so obetavni, tudi kako se trgovina, tudi pod pritiskom javnosti na nek način ozira na njih, vendar smo tukaj še zelo na začetni ravni. Če hočemo prodajati lokalno, treba sledljivost postaviti do konca, do proizvajalca. Veliko je tega, bom rekel, tudi zavajanja, ampak mogoče vse bomo pa odtegnili od te balkansko-vzhodne miselnosti in pristopov, ki smo jih imeli, bomo naredili malo bolj povezane sisteme, kajti danes v 21. stoletju tekmuje med seboj države in agroživilske verige in celo regionalni bloki. Ne pa več posamezne firme, ne pa več, bom rekel, členi v agroživilskih verigah. Ta streznitev, če se ne bo zgodila, potem bomo doživeli stagnacijo, ki se bo z živilstva zelo hitro prenesla tudi potem na kmetijstvo in na trgovino. Gospod Krivec, kaj so največje države, s katerimi se vi pri tem soočate? Poleg proizvodnih zmogljivosti, kako je recimo s razvojem novih izdelkov, trženjem se zdi, da so bili včasih naše proizvajalce pri tem nekoliko uspešnejši. Ja, lep pozdrav tudi moje strani. Najprej seveda največja naša težava je razdrobljenost, po drugi strani pa nabavni trg, slovenski recimo. Vse v mestni branži se že nekaj let ukvarjamo, predvsem z zagotavljamo dovolj velikih količin za našo proizvodnjo, ne? Kar je na koncu tudi posledica potem slabša produktivnost. Ne? Slovenija je, če se nareže na prihodnike, ima problem seveda, da še ni živilska industrija konsolidirana, zlasti še eni mesni branži, ne? Kaj pač, kar se vsi skupaj, 36 klavnic v Sloveniji za okoli 110 tisoč goved, to je za eno manjšo sosedsko klavnico vse tele regije, ne? V zadnji smeri glavnici, ki zakole 600 tisoč govedi v Italiji, ne, na dveh obratih. Enak problem v Šičih, smo uspeli iz, ne, v 20-ih letih razdeliti proizvodnost, zmanjšati proizvodnost skoraj na tretjino, medtem ko naši sosedi so za trikrčni gor, recimo, če bilimo v Avstricih. Problem je strategija tako države, kot tudi posameznih podjetij. Mi se moramo odločiti, katere segmente živilske industrije bomo forsirali, kje imamo možnosti in kje jih nimamo. Ne? In predvsem pa konsolidacija. Mi smo bili že na dobri poti, tudi v mesni industriji, da smo konsolidirali, pa potem se vmes zamenila tudi strategija države in podpore vsega skupaj in zopet iz 8 klavnic smo prišli na 36 klavnic. Problem naš je potem seveda tudi transparentnost delovanja teh obratov, ki pač vsaj 20 obratov v Sloveniji, ki se ukvarja za klavnico, klavnic časov, nima dobenega zapisanja.
urejen vreme, skoraj 20 škoveta. Problem je seveda potem tudi sivi trg. V glavnem, da skrajšam, problem slovenske živilske vse panoge, ki jo jaz pokrivam, torej mesto, pa tudi na vino se spoznamo, se našem potelju tudi uspešno, tretje je razdrobljenost, manjka in konsolidacija. Skupaj seveda s strategijo, jasno strategijo, dolgoročno vizijo države, v katero smer bomo šli. Gospod Goršek, kako vi gledate na prestrukturiranje slovenskih živilcev? Vstop v Evropsko unijo je veliko dočekalo nepripravljenih, potem smo imeli razne tajkunske zgodbe in prišli smo do tega, da velikih živilskih podjetij pravzaprav ni več slovenski lasti, nekateri so končali tudi stečajo. Vidite tudi vi rešitev v povezovanju v skupnem nastopu na tretjih trgih ali životarjenje na slovenskem? Najprej lepo pozdrav tudi v mojem imenu. Uvodoma ne pozdravim zelo pozitivne podatke za leto 2014, ki jih je gospod minister predstavil v uvodu. Verjetno pa, da se dotaknem na dve vprašanja, od samega prvega dne mojega delovanja na mestu varuha odnosov v Verigi preskrbe s hrano zagovarjam močnejše povezovanje in sodelovanje vseh deležnikov v Verigi preskrbe s hrano. Ker danes vidimo, da je veliko zelo pozitivnega tudi v tej prehranski verigi. Žal imamo tudi kar nekaj negativnih zgodbic, problemov, velikih, ne zgodbic, ampak velikih problemov na nivoju nepoštenih prac, oziroma na delu nepoštenih prac. In zaskrbljujoče je vsaj zame to dejstvo, da se nekatere nepoštene prakse, kljub temu, da imamo zelo dober zakon o kmetijstvu, ki govori o nedovoljenih ravnanjih, da imamo kodeks, podpisan s 7 različnih deležnikov v tej verigi preskrbe s hrano, se nepoštene prakse nadaljujejo oziroma se nekateri procenti nepoštenih praks, govorimo o kakšnih popustih, rabatih, še povečujejo. Ravno zdaj te dni sem v priliku pogledal eno pogodbo pri enem dobavitelju trgovske verige, ki mi je kar malo streznila, ker se bo morda ob teh nekaterih vseeno uspešnih zgodbicah že malo preveč optimističen, vse bomo, ne? Zmogli tudi morda neke nepoštene zgodbe. Morda ravno zaradi tega, ker je bilo v letu 2015 napovedano začetek delovanja varuha, so nekateri že pri podpisu pogodbe za leto 2015, pravi nekje decembra, novembra lani, že vključili obvezne rabate, ki so višji od letošnjega že za leto 2016. Ne? Morda je bilo to že priprava na napovedanega varuha strani ministrstva oziroma zakona o kmetijstvu. No in da morda vseeno povemo vsem skupaj, kaj to pomeni. Ne? Neke nepoštene prakse oziroma nedovoljene ravnanja, ki jih zakon zelo lepo opredeljuje, kaj so to nedovoljene ravnanja, in mislim, da bi si jih lahko tudi iz tega zornega kota začeli nekako odpravljati. Ne? To dejansko pomeni, da nepoštene prakse sicer so res v celotni verigi, da se koncentrirajo temu nepoštenju na nivoju med dobaviteljem in trgovino. Ne? Tudi bo vredno gospod Balažic imel kakšno pripombo, ampak dejstvo je, da te stvari se na tem segmentu, na tem prehodu do trgovine koncentrirajo. V tem primeru v Sloveniji ugotavljam tudi sam po neki pol dobrega, pol leta delovanja na mestu varuha in že prej, ne, kot in pridelovalec in morda malo strokovnjak z področja kmetijstva, da če bi bili mi dobro povezani, dobro konsolidirani med panogami in tako naprej, potem varuha ne bi potrebovali. Zato, ker bi se lahko pogajali. Ne. Zdaj pa imamo pogosto, prevečkrat smo prisiljeni v kot, ki podpisal neke pogodbe po principu zemlje ali pusti. In se niti ne moreš pogovarjati. Imamo pa primere dobrih praks tudi v slovenskem prostoru, kjer so z nekim sodelovanjem, povezovanjem uspeli zauzeti takšen obseg proizvodnje, da so se začeli pogovarjati. In to pomeni, da bomo s sodelovanjem samo močnejši, definitivno samo močnejši. In tudi sam vedno motiviram vse, ko se pogovarjamo na tem segmentu, sodelovanju, povezovanju, ne, že na nabavnem trženju, če rečemo pri kmetih, pa potem naprej pri prodajnem trženju in tako, ker to zagotovo prinaša dolgoročne učinke. Če bomo šli pa na tuje trge, pa se čisto pridružujem mnenjem predhodnikov, da brez dobrega povezovanja, to je verjetno bomo težko uspešni pri prodaji naših izdelkov.
Kaj pa so, gospod Podgoršek, tiste nepoštene prakse, ki so mogoče za vas najbolj nerazumljive ali pa najbolj nebovpijoče, kaj bi recimo izpostavili kot najhujše? Če dodam še tole vprašanje, spomladi ste napovedali, da če do jeseni ne bo nekih premikov na bolje, da boste morda kakšen primer predali Agenciji za varstvo konkurence. Do tega morda že prišlo? Začnemo na začetku z vprašanjem. Ne? Najbolj nepoštene prakse so, nekako se vidi, lahko razdelimo nekje v dve skupine. Ne? To je nespoštovanje zaveze po neto-neto ceni. Tukaj je na tem segmentu še procenti rastejo. Ravno zdaj sem imel priložnost, res grejo čez 15% ali še več z obveznimi rabati, dobropisi pri nekaterih trgovskih verigah. Ti procenti, kot sem že omenil, rastejo in to je zame zastupujoče. Drug problem pa je jasno plačilna nedisciplina, pa tu mislim, da je problem celotnega slovenskega gospodarstva, imamo tukaj nekaj težav. V tem trenutku je verjetno preuranjeno še govoriti, ali bomo predali nekatere nepoštene prakse oziroma izvajalce nepoštenih praks tudi Agencije za varstvo konkurencije. Zakaj? Zdaj je ravno čas in tudi ta čas sam kot varuh izkoriščam v ta namen, da motiviram vse deležnike, da vendarle pregledamo, kaj lahko naredimo pri preprečevanju nepoštenih praks. Obiskujem tako dobavitelje živilsko modelovalne podjetja, kot tudi trgovske verige. Pa če hoče tudi Petrol, v končni fazi tudi te postavljajo pomembni deležniki v tej verigi preskrbe s hrano, z namenom, da vseeno pogledamo zakon, pogledamo nedovoljena ravnanja in pa kodeks, ki so ga podpisali že leta 2011, ki naj bi začel v polni meri veljati leta 2013, no zdaj pa prihajamo v leto 2016, pa ga še vedno ne spoštujemo, bomo mogli še kakšen kodeks napisati. Ne. Morda je malo preuranjeno govoriti o tem, da bomo nekaj predali Agencije za varstvo konkurence, ker se ravno zdaj delajo nove pogodbe za leto 2016. Ne. In verjetno bo januarja, februarja 2016 tista pravi čas, ko bomo videli, kaj pa je v novih pogodbah. A je varu bil, a sem bil kot varu, oziroma je inštitut varu kot dovolj uspešen mehanizem pri tem motiviranju za pozitivne prakse ali ne. Ker tekom leta vemo, da nekatere prakse smo že uspešno preprečili, ki so se začele pojavljati sredi leta, medtem ko tisti, ki so pa v pogodbah, tukaj je pa zatrto. Zato je bilo vredno počakati nekaj mesecev do podpisa novih pogodb za leto 2016-2017, odvisno od enega do drugega pač podjetja, nadelo enoletno in dvoletne pogodbe. In takrat bom verjetno imel priložnost spet pogledal kakšno pogodbo in na podlagi zapisal bo potrebno sprejeti potem čisto resno odločitev, ali je v nek uradni pregon, anonimno prijavo strani varuha in tako naprej. Tukaj nekaj priložnosti vseeno je potem tudi za sodelovanje in z Agencijo za varstvo konkurence. Eno prijavo smo v bistvu že naredili, no to že nekaj časa nazaj, za eno nepošteno prakso pri nekim povezanih poslih pri transferji denarja, ne, do dobaviteljev. In mislim, da nimam še povratne informacije, kako kaj več je ta preiskava šla, ampak vseeno, kot že rečeno, no, pustimo še kakšnih par mesecev časa, da vidimo uspešnost samega inštituta varuha in tudi delovanja meni na tem mestu. Gospod Balažič, zdaj, gospod Podgoršek, podrobnosti o tem, katere nepoštene prakse se pojavljajo, kateri trgovski verigi ne razkriva, ampak na splošno, kako vi odgovarjate na te kritike? Moče malce neumno vprašanje, da se brez takšnih nepoštenih praks res ne da ustvarjati dobička v trgovini. Kolik je meni poznano, glede na to, da imamo dober dialog z varuhom prehranske verige, Mercator tu ni najbolj problematičen. Mislim, da smo se z varuhom sestali že vsaj trikrat, štirikrat. In tvorno, konstruktivno, odprto debatiramo vse probleme. Na eni strani je bil Mercator ne nazadnje en od prvih, ki je šel na neto cene. Imamo dejansko pri večine dobaviteljev že danes neto cene. Na drugi strani pa tudi nekih drugih večjih nepoštenih praks pri nas ni zaznal. Je pa seveda dejstvo to, tako kot so pravzaprav vsi moji sogovorniki povedali, tukaj je pravzaprav pomembni del. In jaz pravzaprav platformo varoha razumem kot neko platformo, kjer se ustvarja nekaj napopraven dialog in se ne izpostavlja zgolj enega v tej verigi. Seveda je tukaj najlažje izpostavljati trgovino, ampak trgovina ne nazadnje živi v popolnoma enakem konkurenčnem okolju, v zelo ostri konkurenci, kot pravzaprav vsa veriga pred njim.
In če danes pogledamo, tudi trgovina ni nič super profitabilno. Jaz bi prav rad bil zelo vesel, da bi katerikoli trgovec skušal z vami lahko izkazali neko super profitabilnost, da pa skrite dobičke, kot se jih nekajkrat očitali. Dejstvo je pač to, da vlada izrazito visoka konkurenca, vlada zelo ostro poziv potrošnika in zavedati se tudi moramo, da ne na zadnje marže v trgovini padajo. To je trend po vsej Evropi in v bistvu največja korist tega pa pravzaprav na potrošnik. In ne na zadnje, tukaj smo vsi zaradi potrošnika. Tako da jaz še enkrat pozdravljam to platformo in pa tudi seveda osebo varoha, ker mislim, da je tukaj zelo pomembno in pa res, da se tukaj mora spostaviti zelo odprt dialog. Ker jaz pravzaprav nepošteno prakso ne razumem samo kot prakso trgovine. Za me pravzaprav nepoštena praksa takrat, ko se tudi potrošnik vsiljuje neko blago, neka storitev po ceni, v bistvu, ki ni tržna. Torej, to je tudi za me lahko en del nepoštene prakse. To, da se prikriva neekonomičnost posameznih delov verige, za me tudi nepoštena praksa in pravzaprav bom zelo vesel, ko bomo tukaj zelo odprto govorili tudi o tem. Tako kot sem že večkrat povedal, zadnjih, torej od osamosvojitve naprej, so se pravzaprav, ko gledamo vse tri igralce na trgu, potrošnika, dobavitelja in pa trgovca, dva sta se zelo spremenila. In trgovci smo se zelo spremenili, postali smo zelo konsolidirano, med nami vlada izrazito ostro boj. Potrošnik se je spremenil, torej trgovina se je povezovala, je rasla, prihajalo do prevzema in tako dalje. Tudi marže padajo, cene padajo. Tudi potrošnik se spremenil, potrošnik je izrazito oportunističen. Potrošnik obiskuje vse trgovce praktično najmanj enkrat na mesec. In potrošnik ima to šanso. Torej, potrošnik pa v Sloveniji perfektno izbira. Slovenska prehranska industrija se pa pravzaprav najmanj spremenila. Ko pogledamo slovensko prehransko industrijo, vidimo, da pravzaprav dodano vrednost, ki jo dosega, je približno 35% pod evropskih povprečjem. Je to seveda ne zagotavlja preživetja dolgoročnega, ne industrije, hkrati pa tudi nas kot trgovino, torej kot Mercator, ki pravzaprav največ kupuje od lokalnih proizvajalcev, dolgoročno dela nekonkurenčnega. Ker ne nazadnje živimo znotraj Evropske unije, ker je prost pretok blaga. Zato mislim, da je tukaj zelo pomembno, da se vsi skupaj tega zelo zavedamo in da v nekem konstruktivnem dialogu pripeljemo vse, torej, so veliko pravzaprav do neke skupne debate o politiki, o strategiji in seveda najprej pa o viziji naše prehranske industrije. Mislim, da to absolutno manjka in to ni problem, ki je nov problem. To je problem, ki se vleče že praktično 10-15 let. Slovenska prehranska industrija v smislu prometa stagnira že 15 let. 15 let se praktično nič ne spremenilo. In mislim, da pravzaprav zdaj pa seveda prišlo do nekega trenutka resnice, ko ni drugega, kot ali se bo tukaj nekaj spremenilo in to mora biti v korist vseh nas, ker tudi mi potrebujemo močne, konkurenčne, lokalne, regionalne dobavitelje, ker to je za nas ključna točka diferenciacije. In seveda pravzaprav moramo preko tega pripeljati do povezovanja in seveda do neke resne strategije. Naslovili ste že moje naslednje vprašanje, kako, po kakšnih kriterijih vi presojate in izbirate dobavitelje? Tudi glede na vse večje zahteve potrošnika, kaj več bi recimo še pričakovali od dobavitelja? Ja, seveda, imamo, mi seveda moramo vedno gledati z očmi potrošnika. Potrošnik, Mercator je tukaj vedno bil poznan in zaznan kot tisti, ki je najboljši ponudnik slovenskega blaga in tudi še naprej ostajamo najboljši ponudnik tega. Mi odkupujemo praktično skoraj za 500 milijard slovenskega blaga, torej blaga slovenskega porekla. Imamo praktično 2/3 prometa z izvorom v Sloveniji in tukaj seveda pričakujemo najprej seveda konkurenčnost. Ampak konkurenčnost je treba razumeti. Dokaj so seveda te razlike med neko uvoženim blagom in slovenskim blagom relativno majhne, govorimo o nekaj odstotkih, je to seveda manj problematično. Ko pa prihaja do razlik, kot so 20, 30, tudi do 50%, potem pa to seveda nastane velik problem. In tukaj je seveda en od vzrokov
majhnost slovenskega trga, nekonkurenčnost nekaterih panog in tako dalje. Ne. Drugič pa seveda pričakujemo tudi inovativnost. Inovacije so pravzaprav en od redkih vzvodov rasti v tej naši industriji, ker praktično organske rasti organske potrošnje ni. Zato je v bistvu inovacija edin način. Zato tukaj pravzaprav od njih pričakujemo tudi neko torej večjo stopno inovativnost. Ne. Kot tretjič pa definitivno pričakujemo bolj, bom rekel, strateški pogled, ker mislim, da je dobavitelj in trgovec sta najprej partnerje in dobavitelj je pravzaprav tisti, ki lahko tudi trgovcu pomaga, da določene kategorije, ki dobavitelj bolj pozna, tudi mi bolje upravljamo. In v bistvu to so seveda nekako tri področja, kjer mi seveda pričakujemo transparentnost, proaktivnost in konkurenčno dobavitelj. Gospod Krivec, je danes težko biti konkurenčen, kako vam to uspe? Nedavno ste bili denimo izbrani za predstavitev v prestižni berlinski veleblagovnici KDV. Ja, konkurenčnost, teda je treba razumeti na dva načina. Eno je to, da pač mi smo lahko konkurenčni v okviru možnosti, ki v Sloveniji vladajo. Izdelke je vedno težje prodati v tujini. Zakaj? Ker pač se države vedno bolj zapirajo. Ne? Vsa dogajanja, ki se dogaja, tudi ta begunska, ki za kakorkoli države se zapirajo in enako velja tudi za hrano. Mi smo lahko konkurenčni, kolikor je pač možnosti tudi pri naših dobaviteljih. Ne. Se tudi trgovci pravzaprav so pa svoje majhni v primerjavi za trgovci v Evropi, tako kot smo mi majhni kot proizvajalci v primerjavi in proizvajalci z Evropi. Ne. Tukaj bo treba nas pač neko soglasje oziroma jasno je, da mi strogo samo za ceno nekaj multinacionalkami ne moremo operirati. Težko je biti konkurenčen, vendar tudi trgovci se že zavedajo, da je slovensko poreklo neka prednost. Ne. Vendar ne za vsako ceno. Razlike, ki so danes recimo vladajo v Sloveniji, recimo na svinjskem mesu, ki je pač slovensko poreklo, v nabavi dražje tudi do 20%, ne? Takšne razlike na dolgi rok so škodljive. Ne? Vsekakor pa seveda je v okviru nekih 5% verjetno trg tudi na dolgi rok prenese. V tujini je slovenski robi dvakrat težko biti konkurenčen. Prvi zato, ker pač imamo še zmeraj nekonkurenčno slovensko živilsko industrijo in drugo, ker smo zelo neprepoznavni. Slovenija percepira med Benetkami, Gracom pa čez Mačarsko, ko prijete do Mihna, ne že mešajo za Slovakine. Problem je prepoznavnosti. Na vseh področjih, mesnih, slovinskih sploha, ne, vse te naše zgodbe, tudi mi izvažamo na Kitajsko, tudi mi izvažamo v Mehiko, nekaj vse skupaj, pa to je sama egzotika. Tudi nekega dolgoročnega posla, ne, pač gre kakšen do tem, nekaj, da se pohvalimo, potem je pa vprašanje cen pa kontinuitete. Ne. Ko ti prideš, ne, 500 let samo do Slovenije, je težko povedati, spoh kje si, potem pa naslednja faza, da imamo tudi vino. Aha, vi tudi prodajate vino. Ne. Lahko je Italijano ali Francozo ali ne, Špancu prodajati vino, nam je težko. Ne. Torej pomeni, težko je biti konkurenčen v takvi majhni državi, vendar jaz mislim, da na drugi strani so tudi trgovci težko konkurenčni nekim mednarodnim trgovinam in da tu bo moral biti nekega sežiti. Sožitja med slovenskim poreklom in slovenskimi policami. Ne. To, kar je recimo dober primer Avstrije. Omenili ste prepoznavnost in promocijo, bi recimo glede tega pričakovali večjo podporo tudi strani države, večje aktivnosti ali lahko tudi sami kaj več naredite za to? Ja, mi smo že večkrat probali tudi preko gospodarske diplomacije kaj narediti. Ni bilo nekako uspešno. Preko ministrstva za kmetijstvo se je večkrat poskušalo tudi subvencije, nekaj se imamo, kako bom rekel, v Kenu, ne, tudi zdaj ravno kar poteka ta vse Anuga. Ne. Vendar so bile pač dane finančne
možnosti tudi niso so premajhne. Mi smo na tem nekem skupnem štantu v Kelnu izpadli bolj svešti kot pa nekaj prepoznavni. Ne? Torej, vprašanje je zopet meja, tako kot je meja s kakšnim denarjem greš na reklamo na televizijo, ki je prestop, tako je tudi na sejmu, ali si prepoznavno, ali nisi prepoznavno. Nedavno smo poskušali tudi preko Spirita, oziroma je nekaj subvencioniral v Berlino KDV-jo, kjer je bila odlična odzivnost. Super, naša kranska kolacija je vredna, vendar potem, ko je pa treba narediti en korak naprej, tam smo pa pravzaprav prešlohni, tam pa rabimo močno zunanjo podporo politike, ne, ki pravzaprav tako kot gre na Merklova z gospodarstveniki, pa se nekaj konkretnega tudi zgodi, ko gre, ali pa Putin. Pri nas pravzaprav je potem tudi razmerno z našo življenjsko in vse tudi naša politika rekel, premalo močna, da bi potem dosegla nek dogovor. Jaz pa potem resno je malo, ne samo da izkoristil tisto promocijo, da tam mi prodajamo, nekaj zdemistiramo, nekaj prodamo, potem pa se stvar ustavi. Ne. Ja, pričakujemo manj teh dogodkov, pa tiste bolj konkretni in bolj potrti. Ne. Gospod minister, kaj poračate na to? Mogoče, če se lahko na dve ali tri stvari odzovem, ne, ker so pomembne, kakor je Varuh povedal. Varuh sedaj ne deluje še dosti časa. Je pa zelo pomembno, da pričakujem, kako tudi vlada pričakuje, njegovo poročilo po končanju tem letu, ki bo imelo verjetno do neke mere podoben odziv, kakor je poročilo varuhinje človekovih pravic, ki je bilo ravno sedaj predstavljeno tudi na vlade. Namreč to poročilo je pomembno, ker pokazalo bo primer takšnih in drugačnih praks. Sam tudi pričakujem, da bodo izpostavljene primere, ker če ne bodo potem poročilo nesmiselno in tudi napotila. Ta napotila so nam in meni pomembna, zato ker pomenijo vprašanje, ali je potrebno zaostriti zakonodajo. Mi smo sedaj v bistvu, že sedaj smo pri zakonodaji do neke mere inovativne. Sam nimam nobene težave, da če bo rečeno, da je nadzor takšen, kot mora biti, da pa je odzivnost, možnost represivnega ukrepanja preveč omejena, da tudi to spremenimo. Torej čakamo poročilo in v naslednjem letu bomo v vsakem primeru zakon imeli odprto. To je prva stvar. Druga stvar. Ne bi želel, da se v Sloveniji ustvarja fama, da ni nobene sledljivosti. To v osnovi ne drži. Tudi če pogledamo to afero, ki je bila z Osinskim mesom, ne? Vete, kaj je bilo glavno vprašanje te afere. Ne? Sprememba zakonodaje v mesecu aprila. Do spremembe zakonodaje je veljalo, če recimo gospod direktor kupi mladega prašiča, ko je na 60 ali 90 dni pita v Sloveniji, tukaj za koli in potem tuda, je bila dotedaj oznaka, da je slovensko poreklo. In v aprilu se je ta definicija spremenila, da mora biti tudi rojen v Sloveniji. In največje napake so bile v bistvu, ker so se počasi spreminjale nalepke. Ostalo je bilo v bistvu pri svinskem mesu, pa tudi pri ostalih produktih je bilo sledljivo. Tu imamo sedaj še največ odprtih vprašanj pri zelenjavi, ampak ne pri veliki dobavitelji, ampak pri majhni, ker so potem mesne faze. Tudi to je potrebno rešiti, pa tam nekaj težje rešiti pri mesu, ker je pa tudi zaradi zdravstvene zakonodaje, ker je treba zaradi bolezni slediti, je nadzor v tem trenutku tudi zaradi preteklosti pismo ustrečen. Tudi bomo nadzor poostrili. Potem naslednje vprašanje, ne? Kam naj država spremlja slovensko prehransko industrijo v tujino? V tem trenutku smo se zelo pragmatično odločili, želimo iti tja, kamor prehranske firme želijo, da jim prejmo tako. Na ministrstvo je bil recimo pred letom dni zelo močen pritisk, morate nam odpreti kitajski trg. Bili so neki argumenti slovenske mlečne industrije, pa tudi neka druga industrija, prosim, odprite nam trg. Predvidevam, da so imeli poslovne projekcije gospodarske družbe narejene in to smo sedaj tudi naredili. Sam sem čakal z zanimanjem, kako bo obarvana delegacija gospodarska, ker je bil tudi dogovor takrat, moram reči, v tem trenutku je nad pričakovanje, ki so bila, ko gremo sedaj v tujino, seveda želje, da se tudi konkretni posli sklepajo, je pa to prva organizirana predstavitev gospodarskih družb, ki so želele, ki pač imajo tako strategijo svojega izvoza, da gredo naprej. Zanimivo je, ne? Da imamo v tem trenutku tudi želje, da odpremo japonski trg.
tudi tam je formalizirano. Jaz potem ne da vprašanje, kaj pa delamo z Japonci, ampak je v bistvu, če je gospodarska družba v Sloveniji, ki želijo izvažati, želijo, da odpremo tudi ta trg, bomo tudi to naredili. Kar se tiče organiziranih nastopov v tujino, mogoče je do neke mere primer vinarski sektor. Vinarski sektor že nekaj let dobiva promocijsko pomoč, ki smo zmanjšali, nekaj časa je bila 100%, zmanjšali smo se na 5%, zato da je neke vrste dobra, ideja dobrega gospodarja prisotna. Namreč je 100% financiranje nekatere aktivnosti država, ki se mogoče naravno ne bo racionalno za posameznimi projekti, dali pa smo dva v bistvu pogoja, ki sta alternativna. Prvi pogoj je, da kadar se gre z državnim sofinanciranjem, zahtevamo enoten nastop in ne dovolimo razpršitve. Določite nam trge, na tej trgi bomo srednjeročno, to je 5 let, financirali predstavitve, ker jasno se tudi pri tovrstnih izvoznih spodbudah ne moreš uspeti v prvem ali drugem letu, mi to bomo počeli. Ne dovolimo pa razpršitve. Zdaj, kar se tiče Slovenije, seveda v bistvu ta projekt večje naveznosti lokalnega potrošnika ni končan. Ta projekt je prišel tako daleč, da večina potrošnikov prepoznane pa še zadosti. Mi želimo le priti na 90% in potem tudi to ni končna ideja tega projekta. Mi se moramo zavedati, da Slovenija ni primerna za najcenejšo vrsto prehranske proizvodnje. Zadosti, če pogledamo okrog sebe, naš prostor ni primeren za najcenejšo vrsto prehranske proizvodnje. Je tudi ideja, da bo naš delavec dobil plačo 300 evrov, ker bo le takrat gospodarska družba konkurenčna in bo trgovec dovolj napačna. Mi pač imamo razmere, kakršne imamo in na teh razmerah moramo tudi potem živeti. Moram pa povedati, ne, da jasno v letošnjem letu prihaja do neke vrste prestrukturiranja. Samo ta 3 ali 4 letno nagovarjanje slovenskega potrošnika iščite lokalno, je poslalo zelo hitro. Ob ta hit ne vidimo mi samo preko medija, ko spremljamo v bistvu pismo močnejše reklame, kako so slovenske. Ta trend se vidi preko pogovorov z posameznimi trgovskimi verigami in asociacijami proizvajalcev. Mi imamo posamezne trgovinske sisteme, ki v tem trenutku relativno hitro širijo delež slovenske nabavne hrane. Mislim, da se v tem tudi prodajne. Še vedno nismo na takšnem deležu, kako je pač najvišji slovenski trgovec, ampak to širjenje zelo hitro. Tisto, kar pomeni zelo všeč, ne? Posamezne trgovinske sisteme v tem trenutku že posameznim gospodarskim družbam omogočajo, da gredo z njimi na tuje trge. To je neka novost, ki v preteklosti ni bilo. Tudi direktorja pozna, tudi vi ste en del, eni verige se mi to omogočilo in to je neka novost. Še vedno ni končana lastniška konsolidacija. Če pogledamo lastniško strukturo, pa potem tudi kapitalsko strukturo gospodarskih družb, nam se pozna, v bistvu, da so bili neke menedžerske prevzeme, nam se pozna tudi tole, da nekatere gospodarske družbe so vodile čudovite tehnologe, premagovalo pa je v bistvu ekonomsko izobraženih direktorjev in tako konsolidacija seveda tudi vpliva na konkretno poslovanje posameznih gospodarskih družb. Morate pa se zavedati še nekaj. Sama država nima več lastniških vzvodov. Sama država ne more preko lastniških vzvodov dirigirati nekaterih procesov, ker enostavno lastništva skoraj da več nima v slovenski prehranski industriji. In zato bodo sedaj vzvode, ki bodo pa in so v domeni države, so investicijski. To pa se bo že videlo skozi prve razpise, ki bodo v prvi polovici naslednjega leta. Ti razpisi pa bodo takšni, da bodo v bistvu preko razpisa, da bomo lahko izvajali na nek način usmeritev tudi k koncentraciji in nerazdrobljenosti prehranske industrije. Hvala. Gospod Verjavec, zelo aktualno vprašanje. V zadnjem času je bila tudi prodaja slovenskih podjetij tujcem. Kakšno je vaše stališče do tega? Bi na podlagi tega, kar ste videli, da ste ocenili, da je slovensko lastništvo boljše ali zaposlovanje, ali ocenjujete, da so ta podjetja iz prehranske verige dobila takšne lastnike, ki jih razvijajo naprej? Vse se je zgodilo v zadnjem letu, tako da statistike, ki bi te podatke prikazala, še ni. Ne razpolagamo z notranjimi podatki in ne vemo, do kakšnih premikov je prišlo na policah. So neki glasovi, so neke informacije, vse to obstaja. Rezultati bodo vidni. Dejstvo je, da
tega ne naredi nobena pametna država. Se ne zgodi v pametni državi, to ni funkcija države. V bistvu lahko razvite države prepoznamo potem, da imajo tudi razvite agroživilske verige. In po tem segmentu, koliko imamo svojega, koliko imamo močnih verig, vsaj do živilske industrije postavljenih, do trgovine, in potem, če naslednji korak do odnosi do trgovine, smo tukaj, v bistvu gremo nazaj, torej imamo relativno nerazvitost, ne glede na to, da sem jaz zelo skeptičen do izjav, da smo nekonkurenčni. Pri večini surovin smo zelo konkurenčni. Ok, je svinsko meso, en segment, kjer je seveda tudi problem strukturnih sprememb, ki so v prščereji izostale v zadnjih 25 letih, ko je bil model prščereje, ki smo ga imeli, očitno neadekvatno, to je en sam problem. Nikoli ne smemo tako pavšalni, da bi danes vsi šli domov s tem, da je slovenska živinsko predovalna industrija nekonkurenčna. Je pa problem seveda, da je ni konsolidirana, da je problem ekonomije obsega in da je seveda problem, da konkurira z pogosto tudi z praksami, ki niso na isti kakovosti ravni. Ne moreš zavem, pri mleku, ki je narejen iz posnetega mleka v prahu, ali pri siru, ki je narejen iz posnetega mleka v prahu, konkurirati z našim okoljem. Tega enostavno ne moreš. Zdaj pa tudi odgovornost na nek način celega sistema, ali smo tu mi vzhod, ali smo sever, ali pa saj sedi na Evropo. In počasi postajamo vzhod in jug, ko seveda vsi ti pritiski in vodijo v tej sistemi. Zakaj nam ni uspelo, ne vem. Bil sem pred 15-20 leti v času priprav na vstop v Evropsko unijo, na velikih teh razgovorih z glavnimi direktorji, ko je bilo jasno, vsem je bilo jasno, kaj jih čaka. Vsi se govorili, moramo skup stopiti, moramo narediti močno, povezano, živilsko predavano verigo, tudi v povezavi z trgovino in tako naprej. Tega nam žal ni uspelo, imamo, kar imamo. To ne pomeni, da tega ne gradimo naprej. Pa še mogoče okoli prepoznavnosti, ta je res kritična. Sam primer, Expo. Odličen predstavni prostor, prepoznaven, dobra zgodba, odlična kulinarika, ampak noter ni hrana. Kako mi cenimo slovensko živinsko industrijo, če se bi se tam sploh ne prepozna? Mi imamo tam noter strojno industrijo, sol, ok, ampak bolj kot eno zdrevo. Mi sploh še v tej državi nismo razvili pozitivnega odnosa do tega, kar imamo. Do te naše verige, to se seveda zdaj usmerja v neke lokalne trge, v male zgodbe, ne vem. Nekateri mediji potem prinesejo enega, dva, tri posameznike, ki so super, hvala Bogu, da to raste. Ampak živilske industrije, agroživilske verige kot take, ni. Ali pa razpadla, ali pa v nekih obrisih. In seveda imamo tukaj problem. In zaradi tega seveda tu del odgovornosti nosijo tudi trgovci, ki bi lahko pred 20 leti, ne da zdaj rahlo v krizi, se naslanjajo nazaj, pa gradijo sisteme nazaj. Ampak tu smo, kjer smo. Ne bom pozabil, isto včasih priprav na Evropsko unijo smo se pogovarjali z tem istim trgovcem in še ne pogledajte, samo na sever pred. Imajo prepeljano od kmetije, od proizvajalca, ki seveda je zelo trpel, da je vstopil v trgovsko verigo, ker je bil stisnjen, ampak je imel zagotovljen trg in se je postavila neka zgodba od proizvajalce, zadruge, živilske industrije do trgovine. Seveda je bilo to takrat za to trgovino preveč. Zakaj bi se pa oni ukvarjali s proizvodom? Gospod direktor tudi govori o dobavitelji. To so seveda tisti, ki mu prodajo direktno proizvodnje, ampak veriga je dost bolj nazaj. Mi imamo industrije inputov. Mi dejansko imamo težavo razumeti, kako te stvari funkcionirajo. Ne glede na to, da smo jih po 30 leti imeli, da je isti Mercator bil izjemno močan igralec, regionalni player z proizvodno, z trgovino in z financami. Ampak vsi nosimo te odgovornosti, od stroke, ki tukaj ne razvija, mi ne plasiramo kadrov, ki bi te stvari razumeli, ki bi ta znanja prenašali, da ne bodo rekli, zdaj vi ste pametni, ki ste na fakultetah. Do živilske industrije, mi tudi premalo posegamo po tujih znanjih. Koliko menadžerov, koliko strokovnjakov je prišlo v ta sistem od zunaj, ki so sposobni potem prodati in manjkajo nam inštitucije, ki bi vse to skupaj spodbujali. Samo za vino v Nemški agenciji za promocijo vina
je 100 ljudi zaposlenih, ok, nismo Nemčiji. V Avstriji, ki je 4x večja, jih je 30, mi je niti nimamo. Dva človeka se nekaj mučita in v bistvu niti ne preko javnega sistema. Torej, če hočeš biti prepoznaven, moraš na tem strajno delati. In je potrebno postaviti prvič institucionalno zgodbo in to ni država, država firma delo. To mora cel sistem stopiti skupaj. Mi kot da se nočemo več zmeniti, takole na takšnih okropih, mi se znamo lepo delovati, smo vsi konsistentni, ampak samo skozi vrata gremo spet v vsak svojo zgodbo naprej pravi. Tu je v bistvu problem, ki ga vidim. Kje smo zgubili tisti moment soglasja, da bi v interesu tega gospodarstva, te družbe iskali povezane zgodbe. In tu je razlika med nami, Avstrijci, Italijani in tudi Hrvati. In se. Gospod minister, pred kratkim, v preteklosti ste bili večkrat pomisliti glede prodaje podjetij iz slovenske prehranske verige pred kratkim, pa ste ocenili tudi, da je Mercator postal kanal za hrvaške izdelke. Bi recimo po tej analogiji rekli, lahko tudi za Kofor oceniti, da je nemški kanal ali vendarle primer Mercatorja od nekdaj slovenskega trgovca, toliko drugače. Ja, predi na to govorim, dovolite še eno zanimivo anekdoto, ki je resnična. Na moje povabilo je bila prečerečnem obisku nizozemska kmetijska ministrica, ki je odprla prvega naslednjega leta tudi vodje, svet ministrov Evropske unije. Zelo ciljno smo jo povabili, pa sem jo povabil zato, ker sem opazoval v bistvu krizo, ki je bila pri zelenjavi sredi tega leta, ne, in je bila dosti neobičajna. Ne. Imamo še vedno zelo nizko proizvodno izdelave, recimo predlansko leto 34% samooskrbo, lani 39, leto sicer je ponovno nekaj gor, zato ker so zadaj finančne spodbude. Je pa pomemben del ali velik del te proizvodnje enostavno se ne uspe organizirati v organizirano obliko kakršnokoli, ali to da grejo vsi preko zadrug ali organizaciji proizvajalcev. Kaj drugače se ne bi dogajalo, tukaj se je dogajalo. Ne, so veliki, tudi veliki, recimo proizvajalci, takoj iskali v panike in trge in tisti, ki so imeli pogodbe z trgovinskimi sistemi, ne, so večinoma bili rešeni. Tisti, ki pa niso imeli, pa so potem iskali krivdo posod, samo ne pri sebi, ker se do obeh letih niso uspeli dobiti. Mi smo tu zelo odkrito znovu, smo ugotovili, da enostavno znanje proizvajanja, ki je dejansko strokovno znanje, enostavno na te točke v Sloveniji nima. In ker je velja kot ekspert na tem področju Nizozemsko, smo počeli odreagirali tako, kako lahko. Ne? Povabili smo na obisk pristojno, se dogovorili, da nam bo neke vrste tutor, mi bomo tudi plačali to strokovno znanje, tudi jasno postavili kriterije, da želimo, da v bistvu znanje organizacijske oblike, ki mora učinkovati v praksi, se prinese naprej. Kar se pa tiče prodaje agroživilskih podjetij, tu pa velja nekaj povedati, kar se bo slišalo mogoče neobičajno, resnično Slovenija od osamosvojitve ni imela nobene strategije prodaje državnega premoženja. Nekaj se je prodajalo, ministri, ki so pristojni po funkciji, po funkcionalni funkciji, gospodarski minister, kmetijski ali pa infrastrukturni, ne, nismo imeli vpliva na prodajo državnega premoženja, država tudi nikjer ni imela zapisano, kaj želi držati, pa razvijati, kaj želi v bistvu vsaj en del biti v lastništvu, kaj pa ne želi. Mi smo prvo strategijo, ker pa sem lahko delno vplival kot kmetijski minister s prejkom na leto, so ta strategija upravljena državnega premoženja. Sem se pa zavedal, da v bistvu pri nekaterih ključnih družbah, ki imajo do neke mere pseudo monopolni položaj, je izguba lastnega lastništva nevarna. Ali se to gleda recimo pri mlekarstvu, ali se to gleda tudi pri živih iz lastnika, kar se gleda pri trgovskih policah. Vendar zgodilo vse to, kar se je zgodilo, in seveda zbog tega se je potrebno naučiti živeti. Jaz vem, da mi je predsednik uprave in Mercator o tem tudi povedal, mislim, da sem poklical to ne takrat, ne. Strašno mu je bilo neprijetno, ko sem povedal to, kar jaz ugotovim na dva načina. Ugotovim kot kupec v slovenskih trgovinah, vidim, kaj se dogaja na policah, kot drugo ugotovim preko informacij, ki dobivam za branžne, za branže, to, kaj, torej preko panog. Statističom bom to ugotovil konec sveta. Statistik, ki se pač globalno delajo v Sloveniji enkrat leto. In moja subjektivna ocena je bila, v nekaterih trgovinskih sistemih opazno narašča dele slovenskega blaga, nekaterih, kar pa tudi Mercator, pa narašča opaznost prisotnost hrvaškega blaga. In od takrat je bila tudi ta moja ocena,
je potem direktor preko lastne statistike, ki meni ne poznana. Jaz ne poznam, kako gospodarska družba posluje, poznana pa jim bo statistika državna konec leta. Sem pač to povedal, ker časti je potrebno tudi povedati za pravim besedami to, kar se v resnici vidi. Moram reči sicer, da na tem področju ni nekaj panike. Panika bi bila recimo pred leti nazaj, ko je bila moč posameznih trgovskih sistemov v Sloveniji še večja kot je sedaj in ko ni bilo takšne navezanosti poslovnega slovenskega, torej lokalnega kupca do lokalne hrane, sedaj pa je to bistveno drugače. Ni še tako, kot bi se želel, je pa bistveno drugače. Zdaj pa kako se bo pa razvijal tak konkretni trgovski sistem ali pa katerikoli drugi, jaz mislim, da imam do neke mere občutek, kaj se bo dogajalo. Prvič, mi bomo še bolj intenzivno se pogovarjali z našim potrošnikom, da naj išče naše, torej lokalne proizvode, to je prvo dejstvo. Drugo dejstvo, jaz posebno verjamem, da trgovinski sistemi kakorkoli borili se bodo za našega kupca in verjamem, da vedno bolj pogosto bo kriterije našega kupca ali najde lokalno hrano tam v trgovini, ki jo išče. In predvidevam, da trgovski, torej da nakupovalni tok bo pač sledil temu, ker najde lokalno hrano bodo lokalni, torej bo nikoli načine takšne trgovine obiskovali. Tam, ker bomo imeli občutek, da naša hrana več nima takšnega mesta, kako bi morala imeti, bomo obiskali druge trgovinske objekte. Tako da to se pogovarja in to se tudi pogovarja. Zdaj vam moramo pogovarjati recimo Avstrijo pet. Zdaj tudi tam, ok, pomemben del, večina trgovinskih sistemov ni v njihovi lasti. In tudi, ko so tujci prevzeli enega velikih trgovinskih sistemov sicer leta nazaj, je bil seveda prvi korak tam, da so potem tuji lastniki, ki so bili pa specializirani, ki so bili trgovci, so prijavili nabavne kanale mestnega iz Nemčije, pa je potem potrošnik odreagiral in so se potem ponovno vrnili k standardnim lokalnim nabavnim kanalom. Gospod Balažič, kako odgovarjate na te kritike? Jaz sem tako že dejavno povedal, da očitno njega podatki ne prepričajo. Mene fascinira, da lahko iz statistike razbere, kaj se dogaja pri posameznem trgovcu, medtem pa kot trgovec, ki zelo natančno pozna svoje podatke, ne uspe prepričati ministra o tem, ki se pač nekaterih stvarih zmoti. Pa pogledamo statistiko. Največja rast uvoza svinjskega mesa v Slovenijo se je zgodila v letu 2014 iz Hrvaške, ko je šlo iz 2,6 milijona na 10 milijonov. In takrat Mercator ni bil še v lasti Agropolja in ni bilo nobenih pomembnih sprememb. To je kot prvo. Kot drugo, poglejmo posamezne panoge, oziroma posamezne področje. Mi še zmeraj rastemo pri odkupu slovenskega sadja in zelenjave, tudi v letošnjem letu. Lani je bila rast dvoštevilčna, mislim, da okrog 15%, ker letos je v prvih šestih letih bila rast 8%. Ta rast bi lahko bil trgovec v Sloveniji, ki je začel graditi sistematično verige. Mi smo sistematično začeli graditi torej verigo na mesu v letu 2012 in sistematično začeli graditi verigo z nasadjo zelenjave v letu 2012, kjer smo začeli podpisovati dolgoročne pogodbe za dobavitelji, ker smo se zavedali tega, da je imeti lokalno konkurenčno prednost. In tu je seveda uspehi tukaj so in mi na teh kategorijah imamo rast. Zdaj pa pogledamo primer, torej izoliran primer svinjskega mesa. Ko razlike v ceni postanejo prevelike, se moramo zavedati, da del potrošnikov vedno išče ceno. In mi moramo kot odgovorni trgovec, ki ne želi izgubljati na tržnem deležu in ne želi omejevati potrošnika, ponuditi izbir. Zato smo se pač odločili, da v nekem trenutku bomo morali tudi ponuditi akcijsko blago uvoženo in tukaj niti približno ne govorimo izključno o Hrvaški, tako kot je gospod ministr to povedal, večina svinjskega blaga je pravzaprav nemškega izvora iz Nemčije. In tukaj moramo seveda biti objektivni, da potrošnik
ima pravico izbire in mi kot trgovec smo seveda potrošniku omogočili izbiro. Če se je potrošnik v tem primeru odločil za cenejše proizvode, enake kakovosti, potem je to seveda njegova pravica. In to je za me tudi poštena praksa trgovca. Ste nagovarjene k drugačni praksi napačno in zmotno. In mi bomo s temi praksami nadaljevali, mi bomo še naprej delali na tem, da bomo sistematično gradili te odnose z našimi ključnimi dobavitelji. Res pa je, da bomo vedno bolj spodbujali povezovanje. Ker kaj se pravzaprav zgodilo? Videlo se je v bistvu, da so slovenski proizvajalci zdaj bili žrtev neke politike, neke strukturne spremembe. Vse to, da je cena svinjskega mesa padla, je v bistvu posledica ruske krize. To, da je cena zelenjave, da je določen zelenjave in sadje padla, je v bistvu posledica ruske krize. To, da mleko pada, je v bistvu posledica ruske krize, v veliki meri. Se pravi, prevelike kapacitete v Evropi. Ampak mi bomo kljub temu, mislim, da se zdaj stvari vseeno na nekaterih segmentih malce umirjajo in mi bomo to našo konkurenčno prednost, vseeno v Sloveniji absolutno daleč največje ponujemo slovenskega blaga še na prehrani. Res pa je, da bomo zahtevali konkurenčnost, ker je to dobro potrošnika in spodbujali bomo povezovanje z našimi dobavitelji po vsej verigi, zato ker dejansko to pripelje do neke dolgoročne stabilnosti in dolgoročne konkurenčnosti. Dve repliki ste gledali. Sem vesel, da je mogoče tudi polemika. Jaz ne vem, če sem kadarkoli pogovoril o meni o svinjsko meso, tudi ko ste direktor javno polemizirali, niste z mano, ampak za gospodarsko zbornico Slovenije, pa dajmo se tega držati. Jaz govorim v tem trenutku o subjektivnem občutku. Ne. Pač moja najbližja trgovina, kjer živim, je Mercator. In meni je žal, ker nisem ulic poslikal pred letom ali pa letom in pol, sedaj. Verjamete mi, šla bi lahko skupaj se števati, preštevati, množiti, deliti. Videli boste, da te police so drugačne. Vendar mene v vsakem primeru veseli, da rastete na posameznih področjih po vaših besedah, kar se tiče odnosa z slovenskimi proizvajalci hrane in mislim, da to tako počeli tudi naprej. Tisto, kar pa sem povedal zelo jasno, da tega ne vzeti osebno. Verjamete mi, da slovenski potrošnik bo sledil slovenske hrane. To ne leti na vas osebno in ne tega vzeti osebno. In samo dovolite mi do konca. Že konec leta bomo opazovali verjetno, kaj se je dogajalo z navadnimi potrošniki v letošnjem letu, opazovali, kaj se bo dogajalo z navadnimi potrošniki v naslednjem letu, ker potrošnik bo sledil lokalni hrane in mi bomo vse naredili, da bo sledil še bolj. To ni, da bez karkoli dobrega, slabega ali poprečnega bodo v vas. Kaj govorimo o trgovskih sistemih, meni mora biti in povsem se eno, kateri trgovski sistem je takšen in drugačen, ker na koncu končevali ste vsi naši, ker ste pri nas, vi ste tisti, ki v lokalnem okolju omogočate, pač omogočate vstop lokalni hrane do lokalnega potrošnika. Govoriti, da je slovenska proizvodnja hrane zelo nekonkurenčna na kateremkoli področju, to enostavno ne drži. Tisto, kar sem povedal, je, da nikoli ne bo mogla tekmovati v najcenejši proizvodnji, ker nimamo lokalnih možnosti. Vendar, če pogledate povprečne odkupne cene slovenskih proizvodov, te povprečne odkupne cene bistvenih proizvodov v Sloveniji so nižje kakor v Avstriji. In so v bistvu marsikje pod evropskim povprečjem. Tako da v bistvu govorite o neke dodatne racionalizacije tukaj, enostavno ne gre, ker slovenska kmetijska proizvodnja enostavno temu ne more slediti. Strinjam se v tem, da proces prestrukturiranja slovenske industrije ne konča, ker to drugi konča. Vendar, če bi bilo tako, kako se govori, kako zelo je nekonkurenčno in podobno, potem v nobenem primeru poistočistični podatek, ki ste videli tudi iz lanskega leta, rast, mislim, da je 4-6%, ne bi bila že 23% izvozno usmerjena. 23% izvozna usmerjenost za živilsko industrijo, to je zelo običajno. Zato, ker generalno gledaj, če pogledajte statistike posameznih držav, tudi Italija pogledajte, pogledajte v bistvu Italija kot velja sila, kakšen del hrane izvozi in kakšen del hrane je namenjen lokalnemu trgu. Tukaj bote videli, da Slovenija celo Italijo prehiteva za faktorjem vse dva. In tisto, kar pa moramo vsi vedeti, ne?
industrija, seveda slovenska prehranska industrija išče nove trge, zato ker česa pa se bojijo direktorje. Jaz bi si včasih želel, da bi beseda v javnosti bila podobna kot te besede na štiri oči, še vedno pri direktorjih prisoten strah in tudi besede javno niso vedno iste, kakor so besede na štiri oči, zato zdaj imamo varuha, da tudi v bistvu teh primerih poseže tudi mogoče posamezne prikrije, so pa v bistvu besede direktorov, ki pač govorijo o tem, kakšne odnose doživljajo pri različnih trgovskih sistemih v Sloveniji. Pa nobenega nismo stavljali. Samo ti odnosi do slovenskih prehranskih proizvajalcev so različne. Hvala. Jaz vsega, torej, cenim te besede gospoda ministra, ker mislim, da ima marsiče prav. Žal mi je edino to, da vedno znova izpostavlja zgolenega. In to je Mercator. In absolutno preveč subjektivizira, ker še enkrat podatki, ki se absolutno ne morejo videti statistike, govorijo pri marsikterem, pri marsikterih panogi nam v prid. Kot rečeno, v večini panog in kategorij imamo mi še zmeraj rast, ne glede na to, da smo v tujem lastništvu.